Kar se pa tiče drugih ukrepov, je pa to, da ti pravzaprav varnost na delovnem mestu lahko zagotovi samo tvoj sodelavec. Tako da na teh tečajih, ki jih imamo, jim rečemo delavnice, pravzaprav spodbujamo k temu, da imajo ljudje v svojem tako rekoč timu, v najožjem okolju, varnostni načrt. Tudi, če to ni tehnična oprema. Naša želja je, da bi tehnično opremo imeli, tako kot jo imajo kakšni, recimo, blagajniki ali kaj takega, ne, ki so ogroženi z drugo stvarjo, z rokom seveda in tudi telesno. En zanimiv primer smo videli na Nizozemskem, kjer je metadonska ambulanta zaščitena, ne vem, bolj kot najhujša trdnjava na svetu, ko pacijentke, to so odvisniki od psihotropnih snovi, ko pride na okence in začne biti nasiljen, se samo zapre roleta iz kevlarja. Obravnava se vedno odpade. Ne? To je tudi stalna dilema, ali obravnavati nekoga, ki je že nasilen, v celju se je pokazalo, da to nima dobrih posledic, ta gospod je menda že bil glasen, o tem mogoče profesor Komadina več, skušali so ga pomiriti, se to so te tehnike deeskalacije, ki jih mi na teh delavnicah učimo, ker še enkrat, naš cilj ni kogarkoli sankcionirati, ampak sploh preprečiti, kolikor se le da nasilne dogodke v zdravstvu in ta postopek deeskalacije je poseben postopek, ki se ga učimo. Nakratko bi človek rekel, da nekoga deeskalacija se težko prevaja, pomiriš, nekateri pravijo celo spustiš in tako naprej. In profesor Rok Tavčar predava o tem in nas tega uči, to je ena komunikacijska spretnost, ki je tudi zelo dobra zaščita. Drugače pa razne kode znotraj tima, ne vem, kako se sporazumevata zdravnik in medicinska sestra, na kakšen način, ravno tako ne, gospod je nasilen, a prosim lahko pokličete varnostnika, ker to lahko nekoga še bolj razburi, a ne, ampak mogoče kaj čisto drugega. Vidi se, da je tehnika presenečenja ena od zelo dobrih tehnik. Mi smo imeli enega nasilnega pacijenta na hodniku čakalnice in ko sem jaz stopila ven, da bom to poskusila urediti, bila je gospa, ki je bila strahotno glasna in je metala stole okrog. In sem že zajela sapo, da je bom nekaj rekla, bila je moja pacijentka. Je nekdo od čakajočih rekel, to povem samo kot šalo, gospa, vi pejte pa kar domov, pa se sami derte na svojega moža. Gospa je bila tako šokirana, ker pričakovala je kakšno reakcijo od mene, od nekoga, ki čaka z njo, pa seveda ne. Da absolutno je vzelo sapo, se je usedla in je lepo mirno počakala, potem je pa meni razložila, da je hotela malo vzvaloviti čakalnico, ki ni bila dovolj dinamična.